Jo. Kako se kabli med sabo stikajo in pa takole zažari. Te tri je omaken, tako da bo plep, da bo lahko šel pol tisle megan noter. A kaj je z megančkom? Baterija je šla k vragu, tako da bo treba jo zamenjati z novim akumulatorjem. Stole. Malo zelena, treba tole spucati. Lepo stran, volk, po domače rečen. Če pa preč tega volka, smo pa tudi že imeli problem, da avto tudi užgal ni, ker ni bilo stika na klemah. Be to pa ne moreš verjeti. Tlele so kabli strgani, tlele je v kablu, ki pride gor pri ključe, ki pride v avto. Pa ni čujem, da nič ne dela. Pa toliko so strgani kabli, da ka se tlele na tej aparaturi prižge luči, tlele prav zažari. No, zdaj imam prižgane žmigovce, luči in štop. Evo. Kako se kabli med sabo stikajo. In potem takole zažari. Kabel bo treba tlele odsvikati, narediti nove kable, pa nov priključek. Pol pa bo. Lepo stavček, sedim, pa ciram kabel od prikolice, kaj je zelo lušen del. Ni se zaprto žlo. Pol pa, ko bo tole še začel delati, bo pa sploh super. Može pogledati, če delam. Luči. Ja. Štop. Ja. Devni. Po štop, ja. Pa štop. Kaj desim? Ja. Vse delam? Ja, in delam tako. Ne, to še pogledam. A gražo vse, prav vse? Ja. Pa še tole levo lučko je treba pol pogledat. Ja, tudi ne dela. To je to, kar ugasem. Super. Tale dela. Pa ta tudi. No, zdaj pa res vse dela.
Sam naravnost, tlele na pesk in to je to. Dobar. Ročna. To je to. Se vidimo. Ajde. Vidimo se. Čau. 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 Ajde. Frizeri, frizeraj. Se friziraš te? Mhm. Kaj pa bo ti naredila Nina? Kakšne lepe kite te. Sprašvali so, kje si, kaj te ni bilo že dolgo v vlogu. Kje si bila doma?